С današnjim коментарjem bi se obrnil direktno na gospo Mojco Šetinc Pašek. In sicer glede na oddajo Utrip, ki je bila 22.1.2022. Spoštovana gospa Mojca Šetinc Pašek, menda ste novinarka. Ne vem, ker nisem videl vaših dokumentov, a vam verjamem, da bi jih lahko pokazala. V nasprotju z gospodom sodnikom Maslešo, ki jih verjetno ne more pokazati. Tu vidim za vas in vaše profesionalne kolege izziv, da potrdite ali ovržete te dvome. A to vas na nacionalni TV hiši očitno ne zanima. Po vašem mnenju, novinarjem javne, poudarjam javne RTV hiše, ob sedanji situaciji, ko se menja sestava programskega sveta RTV, preostane le to, da ostanete profesionalni. Se strinjam, a najprej morate profesionalni postati. Dalje, RTV Slovenije ni javna, ampak je vaša, kot so pred vašo hišo pred časom pili vaši podporniki. Namenoma poudarjam vaši. Torej je jasno, komu pripada. Ne nazadnje, tudi zadnjimi protesti del vaših novinarjev dokazuje, da niste neopredeljeni. Problem je v tem, da informativni program novinarji izobraženi na FDV nadaljujete v slogu vaših prednikov, nekdanjih družbeno-političnih delavcev v službi komunistične partije. Dovolite mi, da vas spomnim na izjavo tovariša Janeza Vipotnika, nekdanjega direktorja TV, ki je po mojih zanesljivih informacijah na internem sestanku z novinarji izjavil, da ste novinarji družbeno-politični delavci. Izjavil je še več. Rekel je, da je RTV Slovenija polvojaška institucija. Razmere se v vaši hiši izjemo nekaj prvih mesecev v času osamosvojitvene vojne, ko je RTV Slovenija s pomembno logo gospoda Jelka Kacina delovala v interesu vseh Slovenk in Slovencev, niso spremenile. Ostajate družbeno-politični delavci v službi naslednikov partije. To ni profesionalizem, ki v svojem osnovnem pomenu besede pomeni poštenost do ljudi. Utrip 22.1.2022 ste začeli s pesmijo Jureta Robežnika Orion z besedami Čez tisoč let, ko naju več ne bo, bo spet prav tak večer, kot je nocoj, na modrem nebu deljen svetal spet, kot nocoj bo Orion sijal. Zelo simbolično in nedvoumno. Verjamem, spoštovana gospa novinarka, da si želite, da bi vse ostalo tako, kot je bilo včasih. Z enoumjem vred. Po drugi strani ste sami spregovorili o spreminjanju. V času COVID krize naj bi se po vašem mnenju spet začelo odkrivati človečnost. Za ljudi, za večino, če dovolite, se je to začelo po padcu komunizma, ko smo bili prepričani, da smo spet vsi enaki, brez strahu pred verbalnim deliktom in spet smo začeli govoriti o vrednotah, o čemer predtem ni bilo nič slišati. Se spomnite? Nadaljujete s vprašanjem, ali ne bo sedanje obdobje globalne katastrofe ljudem prineslo samo gorje? Morda, če ne bo sodelovanja. Pozabili pa ste povedati, da je nam in svetu v preteklih stoletjih največ gorja ob fašizmu, nacizmu prinesla komunistična revolucija. V nadaljevanju govorite o delu te vlade in podreditvi vseh svoboščin medicini in oblasti, ki naj bi epidemijo ošabno izrabljala. Ponavljate vaš levičarski refren o neustavnem vladanju z odloki, s katerimi naj bi se vlada, citiram, sprehodila čez vse zdravo razumske meje. Motite se. Preberite stališče, poudarjam stališče, ne samo oceno oziroma mnenje profesor dr. Lovra Šturma o tem, kaj je v naši ustavi, evropski in svetovni zakonodaji med človeškimi pravicami na prvem mestu. To je pravica do življenja. In prav v tem smislu je delovala vlada, ki mimo grede lahko deluje tudi za odloki. Po vašem bi morala vlada z vsakim predlogom prihajati v parlament in čakati na rezultat neskončnih razprav. V prvem in drugem valu epidemije, ko smo bili brez zdravil in brez cepiva,
bi to pomenilo neprimerno več umrlih. Dodatno omenjate potrebo po človeško prepričljivem komuniciranju, da bi ljudje razumeli potrebo po cepljenju. Sam verjamem, da so razumni ljudje od začetka razumeli in videli, kaj se dogaja po svetu in se držali ukrepov. Samo nerazumnim, bolje rečeno neodgovornim in politično motiviranim je treba žal brez uspeha ponovno razlagati in pojasnevati, zakaj so ti ukrepi, ključno s cepljenjem. Vse to, kar ste prikazali v daji, je vaše politično obarvano mnenje, ki v strokovnem, profesionalnem pogledu ne pomeni nič. Najbolj uspešne v prvem obdobju boja z virusom so bile države z najostrejšimi omejitvami, med njimi Singapur, Tajvan, Japonska, Avstralija, če Kitajske niti ne omenja. Očitno ste tudi preslišali izjavo dr. Fafangla, ki je v Tarči kot domačin iz Trsta povedal, da so se lahko v Trstu gibali le 200 metrov od doma in imeli vojaka pred hišo. Zakaj? Zaradi izkušenj v Italiji. Očitno ste pozabili, da je bila Slovenija prav zaradi ukrepov, tudi odlokov v prvem obdobju boja z virusom med uspešnejšimi državami. V oddaji ste zatem predvajali izjavo predsednika vlade, po vašem mnenju verjetno kot zavajajočo, da so države na vzhodu Evrope manj uspešne s cepljenjem, kar je ocenil kot posledico komunizma. Drži. Izjava ima temelje. Te države so manj uspešne s cepljenjem. Zakaj? Zaradi neposlušnosti ljudi. Tudi to drži. Zakaj? Ker so se v preteklosti, preteklih 50-ih letih komunizma naučili, da ne gre verjeti oblasti. Ena generacija pa seveda tega ne more znebiti. Spustili ste se tudi v komentiranje stališč predsednika vlade glede Tajvana. Po vašem naj bi bil komentar gospode Janše, s katerim je zagovarjal pravico otočanov do samoodločbe škodljiv. Potrudili ste se in dobili sogovornika nekega Žiga Vavpotiča, predstavnika slovensko-kitajskega poslovnega sveta. Gospod je kar tako, čez prste izračunal, ne da bi bil konkreten, za kakšno škodo gre. Vaši očitki predsedniku vlade so neverjetni, še posebej iz ust, ki vedno zagovarjajo vsakršno osebno svobodo. Na začetku vašega utripa ste omenjali, da v času COVID ponovno odkrivamo človečnost. A ste to žal do konca oddaje pozabili, sicer prebivalcev Tajvana ne bi odrekali pravice do samoodločbe, kar je podaril predsednik Janša. Ali to res delate zaradi gospodarskega interesa? Čudno, da to postavljate pred človekove pravice. Zaključujem naj z komentiranjem protesta, ki ste ga predstavili v oddaji pod nazivom Glas ljudstva na trgu Revolucijo 21.1.2022. Gospa Jarc je poudarila, da ima dovolj populizma, sprenevedanja, praznih obljub, tako imenovane neopredeljene sredine. Gospa Jarčeva, v pravem pomenu besede, nepreneseno, da ne bo očitkov, dovolite mi, da vas spomnim, da imam sam in večino ljudi dovolj obljub vam sorodnih, levo usmerjenih politikov v zadnjih 15 letih, kako boste uredili zdravstvo. Za zaključek, gospa Mojca Šetinc Pašek, vam želim predvsem zdravja ob zdravstvu, kakršnega ste nam zagotovili v zadnjih 15 letih. Vsem se določim, želim, da se jim izpolni želja izrečena ob koncu protesta, da se jim vrne socialna država izpred 30 let. Skupaj skrbo za zdravje ljudi, kakršnega je ta država izpred 30 let imela tedaj v kanalu ob Soči, Celju in Mežici. Še danes čutijo ti ljudje katastrofalne posledice ravnanja tedanje vlade. Hvala lepa za pozornost.